música Noster Amor. Música Noster Amor. Zdaj časnije, da lahko prvi spregovorim na prvi od mnogih prireditev prvega festivala Europa Canta v Sloveniji. My name is Matej Primožič. I belong to JSKT the organization team and I'm happy to moderate Family Vision Song event, first concert of the first festival Europa Canta in Slovenia. I would like to welcome all members of the European Choral Association, especially Carlo Pavese, President of ECA, and Jean-Claude Wilkens, Chair of the Music Commission. I would also like to give a warm welcome to all the singing families, whole organization team, and last but not least, all of you, dear guests. With this concert, we would like to give an example that you don't need whole choir to enjoy collective singing. Everything can start at our homes, within our families. I'm also sure that we are all one big happy singing family. Pravzaprav se počutim kot Neil Armstrong na prvi vesoljski odpravi s prvo človeško posadko, ki je leta 1969 prva pristala na Luni. JSKD, javni sklad za kulturne dejavnosti, je kot NASA, organizacijska ekipa, s pomočjo Evropske tvorovske zveze, s prostovoljci in jemperi, pa so tisti strici v belih srajcah in črnih kravatah, ki ponovadi vidimo, kako skoncentrirano spremljajo uspeh odprave na svojih futurističnih ekranih. No, uspehu naše festivalske odprave ne dvomim, saj so priprave trajale več kot 3 leta, torej še dalj časa kot enostavne vesoljske odprave, kar so ovim bogatimi vesoljskimi izkušnjami lahko z gotovostjo trdim. Prav tako sem prepričan, da sem Nila Armstronga že prekosil vsaj v enem pogledu in sicer v številu izrečenih besed. In če njegove še vedno odzvanje v vsem svetu, kako je naredil majhen korak, na v bistvu velikega, na v bistvu se ni znal odločiti, sem sam prepričan, da bodo moje besede še bolj monumentalne in nepozabne. Naj vas kljub temu podražim, še vedno ne bom tisti, ki bo danes največ govoril. To bo k sreči glasba ali natančne nastopajoče družine. Smo namreč na koncertu festivala Europa Cantat, ki sodi med posebne projekte. Poimenovali smo ga družinski Do Re Mi. Če ste pozorno spremljali, smo takole zapisali v razpisu za ta posebni projekt. To je priložnost za vse, ki tradicionalno ali priložnostno prepevate svoje družine in svobodniki. Otroci, starši, dedki, babice, tete, strici, bratje, sestre, bratranci in sestrične. To se je končalo. Iskreno vam povem, da imam rahno neugoden občutek. Zdi se mi namreč, da je razpis precej omejen in nekoliko diskriminaturen. Resnično ne skrbi, da nismo zajeli vseh prav tako zelo pomembnih družinskih članov. Naprimer, ni snah, tastov, zjetorje parno zjetov in seveda na vseh ljubljenih tačč, ravno do boni poročnih prič, pa ukrivnih in birmanskih botrov, na zadnji tudi pri kulici, sina ali kčire, da ne menjam tete iz Amerike ali strice z Nemčije, ki sicer nista čisto soroda, ampak je pa vseeno pomembno, da imamo stik z njimi, nikoli ne vemo, kdaj pridete na obisk in kaj prinesete. Kakorkoli, danes se bo predstavilo 6 družin, prva pa že prihaja na oder, to je vokalna skupina Briznik iz Slovenj Gradca. Tonight, we will represent to you 6 families vocal groups. And here is the first performing group, vocal group Briznik from Slovenj Gradec, from modern part of Slovenia. Prosim! Na začetku so sestavljali oče Viktor, mama Marija in otroci Viktorija, Andrej in Dani. Kasneje so se pevski sekciji družine pridružili še Aleš, Danila, Gašpar, Blaž in Tadeja, pa gotovo tudi kakšna Zofka iz Nemčije, 3. generacija. Za njim je pevska pot po različnih planetih, seveda po Sloveniji, Italiji, Avstriji, Češki in tako naprej. Najpomembnejše pa je, da se mu časno pridruži že 4. generacija Breznikovih, ki šteje 13 pevcev. Bravo.
Letos pevska družina Preznik torej praznuje že 45 let skupnega glasbenega delovanja, zato konec leta načrtujejo jubilejni koncert. Family Breznik is singing for 45 years, which means that there are four generations involved. Družina Breznik. Yeah.
Se bo povod z našo ekipo, se res upravičujem. Oldo Family nagode likes to sing everywhere and every time. They enjoy the most on the road in a car. So we want to bring on stage small, comfortable, electrical car like Lada Niva. But it was raining, so unfortunately Lada Niva couldn't come. Thank you for your understanding. Thank you.
Markovce pri Ptuji. A tam prichádza družina Kokot, ktorý bol pred nami čas nekaj minútkov. Známy som najmáša Iva, ter starša Simona in Ernest. Drži? Drži. Super. Vsi so zelo prepleteni z glasbo, vsi so člani komornega zbora Glasis, ki ga vodi prav Ernest. Njihov današnji program zelo pester in zanimiv, najprej bomo slišali Barcarolo, Žaka Offenbacha, potem gremo na švedsko zabavo, na koncu pa bomo za vsemiki preganjali mrglo v kotanjah. Members of family Kokot are Iva, as the youngest one, and their parents Simon and Ernest. They are all part of chamber choir Glasis from Markovci near Ptuj, on the northeast part of Slovenia. Conductor of this choir, Glasis, is Ernest and probably he's the chief of family too, I suppose. Oh.
Klasične skladbe in tako naprej.
Tudi kvartet Štiglic iz Ljubnega ob Savinji, naša naslednja družina, torej Rosana, Bernarda, Kristina in Ksenija, pravijo, da se rade lotivajo različnih glasbenih zvrsti. Ob desetletnici darovanja so posneli zgoščenko z naslovom S pismijo v svet, kar pomeni, da rade potujejo. In kot vem, bi rade od danes naprej tudi šle v vesolje, kot je tudi rdeča nit našega večera. Kakorkoli, če smo že pri vsestranskosti, lahko pohvalimo tudi naš festival, ki se prav tako ponaša zelo raznovrstnim programom koncertov, dogodkov, celo festivalska televizijo imamo. Seveda pa ne smemo omenjati glasbene raznovrstnosti. Obstajajo ljudje, ki imajo zelo razvit občutek in talent za druga področja, recimo za modo. Tudi takšni obstajajo. All the performing families tonight showed us the ability to perform diverse repertoire from different genres. Our next guests are also known to perform folk music, classical, pop and many more. In that, they are very similar to our festival, which is also combining artists from different areas. But not only musical talent can be found on our festival. You can also find and see people with other talents, for example, fashion. Kvartet Štiglic.
sestre, zato so se združile v trio. Piše se Kobal. In če združimo vse to skupaj, spoznamo, zakaj so se na dilemi trio sester Kobal. Vse to sem sam dodal. Hvala lepa. Že od najmlajših let so prepletene z glasbo, še posebej s petjem, kdo bi si mislil, zato nam bodo danes zapele tri pesmi. Deklita ima že precej pevske in zborovske kilometrine, saj so, ali pa so bile članice različnih otroških in mladinskih zborov, z njimi pa so dosegala pomembne vredne dosežke na različnih tekmovanjih. Kljub svoje mladosti v tercetu poje že 4 leta. Tudi v televizijske oddaje so že šrnirane občinstvo, danes pa bodo gotovo očarale tudi nas. Med drugim bodo z vesolskim plovilom odprli vse tja do Nove Zelandije. Oldo, Monika, Brigitta in Clara seem very young. They are performing together for 4 years. They already charmed audience on national television, and I'm sure they will do the same tonight.
Zadnje pred nami edinstvena pevska zasedba se sestavljajo sorojenci družine Strmone, ki prihajajo iz Trebnjega, torej res lepo plavajo po vesolni Sloveniji. Blaž, Mirjam, Matjaž in Zalan sodelujejo v številnih priznanih pevskih sestavih, kot so Ingenium Ensemble, Zbor Slovenske filharmonije in Svetovni mladinski zbor, občasno pa za posebne priložnosti nastopijo kot družinski kvartet. Poleg tega, da izvajo najrazličnejše zvrsti zborovske glasbe, so zelo prepoznavni tudi po lastnih priredbah domačih in tujih uspešnic. In kmalo bomo slišali, kaj nam bo zapela zadnja skupina koncerta družinski Do Re Mi. Do Re Mi. Blaž, Mirjam, Matjaž in Zalah have all been members of non-vocal groups like Ingenium Ensemble, Slovenian Philharmonic Choir, World Youth Choir, and from time to time, they come together and sing as a family. Please. Oh, yes.
Oh.
In the following evenings, you can join us on many live concerts and projects, and during the day, you can enjoy the company of our festival's TV. Pred nami je vrsta dogodkov, ki jih lahko spremljate v živo. Podrobnosti najdete na letaku in v stopiču, ki ste jih prejeli od simpatičnih stevardesi na začetku koncerta. Na vsak način pa hvala vsem družinam za enkratne nastope. Darko Vidicu iz JSKD, ki je vse spretno organiziral, ter seveda vam, dragi poslušalci. Se vidimo tudi v naslednjih dneh na živih koncertih v tej dvorani, na Cankarjevem domu, na Kongresnem trgu, Novem trgu, v parku Tivoli, na festivalski turizi in še kje. Srečno, pojmo z ljubeznijo. Good evening, sing with love.